Obiskovalci so bili nad sprejemom in videnim pozitivno presenečeni. To je pa nekaj tako čudovitega, nekaj takega nepozabnega in mislim, da si bom v življenju zapomnila. Ocenjujete, da je takšna stvar koristna za ljudi? Zelo. Koristna, da spoznajo, kako zdravila nastajajo, kakšne so učinkovine, kako stvar sama poteka, da se povežejo, da je več zaupanja tudi v zdravstvu nasploh potem. To je le naša tovarna in da ljudje spoznamo, kaj se notri dela in ta prijeten in topel sprejem, ki smo ga bili deležni, je res prijeten. Srčnost krkašev, več kot 20 je bilo na dnevu odprtih vrat, v vlogi prostovoljcev je bilo moč zaznati na vsakem koraku. Od sprejema na vhodu, na informacijskih točkah, na ogledu Notola 2 in njegove galerije. V upravni stavbi so na promocijskih stojnicah obiskovalcem predstavljali krkine izdelke in storitve, v dvorani pa povedali še nekaj dodatnih informacij o izdelkih. Obiskovalci so si imeli tudi možnost izmeriti vsebnost sladkorja v krvi in krvni tlak. Številni krkaši so prostovoljci skozi vse leto, ne le v tednu humanosti in prostovoljstva. To je priložnost, ko lahko okolici vrnemo nekaj, kar dobivamo in tudi ta občutek, da nekomu pomagaš, da nekomu svetuješ, nekaj dobrega narediš, je izjemno, izjemno pomemben za mene osebno in tudi za krkaše. Težko ti je vseeno, če vidiš, da imajo drugi težave. Tebi gre pa v življenju lepo, pa zakaj ne bi bilo lepo to drugim? Akcija vsako leto bolj odmeva v širšem okolju. Širi se v Krki na podjetje in predstavništvo v tujini. Letos so v dobrodelnem tednu sodelovali krkaši iz 19 držav. Zbrali smo nekje skoraj 4 tone potrebščin, ki smo jih nato sortirali in pakirali na Rdečem križu in Karitasu. In sicer smo naredili nekje 600 paketov. 280 krvodajalcev je darovalo skoraj 120 litrov krvi, zbrali so 350 kg hrane za male živali, se družili stanovalce v 31 domovih za starejše in obiskali varovance 10 varstveno-delovnih centrov in zavodov. Bil je to teden človeške dobrote, veselja in nasmehov, oziroma, kot pravijo v Krki, dobrodelnost je del nas.